Leto je hitro naokoli, leto se zbiramo v tej dvorani že šestič, tako kot je bilo v uvodu povedano, sem zelo vesel, da ste res vas dosti veliko prišlo danes in da ste nekako počastili to, da vas povabimo, pa tudi da lahko malo med seboj spregovorimo. V tem letu smo imeli kar veliko investicij, zaključovali smo jih, zdaj jaz verjamem, da berete časopise in vse ostalo poslušate, ampak par bi mogoče omenil taki, ki so pa nekaj milijonov vrednic in to je vodooskrba, kar nekaj kanalizacijskih sistemov, kolesarska steze, med katerim prav gotovo je največja povezava med Podčetrtkom in Rogaško Slatino. Tudi ceste smo obnavljali v šoli, v Podčetrtku smo naredili novo zbornico, ki jo bomo tudi v kratkem odprli. Skratka, veliko, veliko investicij, predvsem pa tudi sve smo se pripravljali na to, kar bomo delali v naslednjih letih. Lahko rečem, da je v zadnjem času tudi veliko večja vsota se namenja tako šoli, predšolski vzgoji, kakor sociali in vsem ostalim. To pa tako in tako veste, da se v prvi vrsti ljudje starajo, po drugi strani pa, da nekatere inštitucije rabijo vse več, da bi lahko preživele. In tukaj prav gotovo občina Podčetrtek izredno dobro parira. Čeprav lahko nisem zadovoljen, da so nam z dvigom, ki ga imamo za naslednje leto namenjenega predvsem za predšolsko vzgojo in pa predvsem za se pravi javne uslužbence naložili dodatno breme, predvsem zaradi tega, ker je država vsakem od vas ali od nas vzela približno 130 evrov s povprečnino, kar lahko rečem, da je za našo občino približno pol milijona evrov in ko ti nalagajo, pa kar naprej bremena je pa malo težje, tako da upam, da ne bomo v naslednjih letih začeli kaj zmanjševati, da bomo lahko tudi parirali pri ostalih projektih. Zdaj, v naslednjem letu je proračun tudi že sprejet skoraj mesecov dni. Imamo veliko investicij, kar nekaj cest, zopet kanalizacijskih sistemov, kolesarko celo zelo zaključujemo oziroma smo zaključili proti pristavi pa svetojimo kanalizacijo, pa vlasničo cesta, pa cesta od Device Marije proti se pravi menski vrci. Skratka, veliko, veliko in vesel sem pa, da smo včeraj z sklepom na Raseljo, se pravi razvojne agencije v Celju, speljali v projekt, v bistvu največji projekt v naslednjih dveh, treh let, to je Vonarsko jezero, kjer bomo nekako z 12 milijoni evropskih evrov poskušali pač urediti, se pravi, brano, jezero in pa seveda dva, lahko rečem, dve nove turistične destinacije, eno v Rogaški, eno pa na območju Ribiške koče tukaj v Vonarju, tako da bomo dobili pravzaprav en nov objekt in verjamem, da tudi veliko zaposlitev, da bodo lahko mladi pri nas delali. Zaposlitev pa dobivamo tudi v naslednjem tednu oziroma čez 14 dni že do pristavi pri Mestinjo, ko bo začel obratovati novo brat iz Nemčije. Prav gotovo pa se bo tudi v naslednjem letu na tem področju veliko, veliko zgodilo, kajti imamo popraševanja in imamo možnosti, da ustvarimo delovna mesta in da dajemo možnost mladih kruh, seveda pa s tem tudi preživetje občine. Jaz bi se na koncu vsem skupaj zahvalil za odlično sodelovanje, za vse, kar mi poveste dobrega, pa rečem, da je dolgo med vami tudi kaj slabega, ampak tudi na slabo smo navajeni, pa moramo biti še bolj navajeni, bomo morali biti še bolj navajeni. Želim vam lepo praznovanje v mesecu decembru, božične praznike in vse ostalo, v novem letu vam pa želim veliko zdravja, pa predvsem dobrega medsebojnega razumevanja. Hvala lepa.